Evropska in državna sredstva za poslovno cono južno od železnice. Številni vozniki še vedno vozijo prehitro. Aprilska pozeba v sadovnjakih povzročila tudi do 80% škode. Agron Šalja na klopi Celja debitiral s pokalno zmago proti Radomljam. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Služba vlade za razvoj je odobrila sofinancerska sredstva iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in pripadajoči nacionalni prispevek iz državnega proračuna za sofinanciranje projekta Poslovna cona južno od železnice. Država naj bi tako skupaj prispevala dobrih 252 tisoč evrov, pri čemer bo 75% delež Evropske unije. Gre za sofinanciranje del v sklopu druge faze projekta urejanja infrastrukture na območju poslovne cone južno od železnice, ki je v teh dneh v zaključni fazi. Ureditev zajema novogradnjo na cestah B in D v skupni dolžini 145 metrov z izgradnjo pločnika, vodovoda, fekalne in meteorne kanalizacije ter rekonstrukcijo ceste ob železnici v skupni dolžini 90 metrov. Izvajalec del, podjetje Tegar, je z deli začel oktobra lani, v teh dneh pa jih zaključuje. V vodstvu žalske občine poudarjajo, da želijo z dograditvijo obstoječe infrastrukture omogočiti ustrezno infrastrukturo obetavnim podjetjem ter sedanjim in bodočim uporabnikom poslovne cone in na ta način prispevati k hitrejšemu razvoju gospodarstva na regionalni ravni. Policisti so v minulem tednu poostreno nadzirali hitrost v prometu. Hitrost je namreč že vrsto let eden glavnih vzrokov prometnih nesreč na naših cestah. Ugotovitve po akciji na našem območju niso spodbudne, saj so znova ugotovili številne kršitve, med njimi tudi voznika, ki je v naselju Laško vozil 90 km na uro in voznika, ki je na nevarnem odseku izven naselja Šentjur vozil s hitrostjo 122 km na uro. Sončno vreme brez padavin, znova odprte regije, več voznikov na cesti, višje hitrosti vožnje. Vse to so razlogi, da so policisti po celi Sloveniji tokrat izvedli planirano akcijo poostrenega nadzora prometa s poudarkom na preverjanju hitrosti vožnje. Moram reči, da sem bil negativno presenečen. Namreč v enem tednu, se pravi od ponedeljka 19. aprila do nedelje do 25. aprila, smo ugotovili skoraj 1100 kršitev, prekoračitev hitrosti. Poleg ostalih kršitev, kar je pa mislim, da zelo veliko, predvsem glede na to, da smo to opozarjali. Predhodno se je opozarjalo, skozi ves teden se je opozarjalo, opozarjalo se je tudi za sredo, ko je bil evropsko usklajen poostren nadzor, ta tako imenovani speed maraton oziroma maraton, celodnevni maraton, smo opozarjali, to, merilne točke smo celo dali za ta dan, pa je bilo samo tega dne 257 kršitev ugotovljenih, kar kaže ali na indiferentnost voznikov, na ta preventivna opozorila, kje bomo merili hitrost, ali pa kaže na to, da dejansko ne spoštujejo in jim je popolnoma vseeno. Med kršitelji so jih 800 kaznovali tudi finančno, kar nekaj pa je bilo kršitev, ki so močno izstopale iz povprečja. V naselju smo imeli kar nekaj kršitev, kjer je bila omejitev 50, pa so se vozili 90 recimo na uro. Izven naselja, največja hitrost izven naselja je bila izmerjena na območju policijske postaje Šentjur, 122 km na uro in to na mestu, kjer so v zadnjih dveh letih, v dveh prometnih nesrečah umrle tri osebe. Se pravi, gre za nek relativno kritičen odsek, pa ljudje še vedno divjajo. To moram reči, da tam je divjanje, 122 km tam je res bistveno, bistveno prehitro. No, na avtocesti je bila pa najvišja hitrost izmerjena 180 km na uro. Zdi se, da smo se vozniki v času, ko so veljale nekatere omejitve gibanja in je bilo prometa na cestah manj, kar nekoliko razvadili in hitreje, močneje pritisnemo na gas. Če se spomnim, lansko leto, ko smo začeli s temi prvimi omejitvami in popolnimi zaporami med regijami, je dejansko avtocesta bila prazna. In tisti, ki so se vozili po nej večkrat, so potem dejansko ugotovili, da prometa ni in so pritisnili na plin. Podobno je bilo na cestah izven naseli, so se tudi hitrosti nekoliko povišale, ne tako, kot bi morda kdo pričakoval, ampak so više hitrosti. Naseljih je pa tako, ne, bilo je sicer nekaj manj prometa, ampak vendar ljudje se v naseljih praviloma držijo, tistih omejitev s tolerancami nekje. Res pa je, da predvsem v nočnem času so pa bile hitrosti više. Čeprav so bile omejitve, se pravi tako imenovala policijska ura,
Tisti, ki se je pa najdel na cesti, je pa običajno bil kar precej hiter. V teh dneh smo na cestah že lahko opazili tudi številne motoriste, več je tudi kolesarjev. Žal ne samo, da je več teh voznikov enoslednih vozil, tudi imeli smo že zelo hude prometne nesreče, v celi Sloveniji tudi že nekaj mrtvih motoristov, tudi na našem območju smo imeli tudi v preteklem vikendu nekaj hujših prometnih nesreč z motoristi. Ogromno je kolesarjenja, se pravi ta COVID in pa te omejitve se prenesle, da ljudje se več rekreirajo, s tem, da je tudi veliko več prometnih nesreč, predvsem zaradi nespretnosti obladovanja koles. Seveda, po policijsko bi rekli, to neprilagojena hitrost, jaz trdim, da to ni vedno neprilagojena hitrost, je pa morda nespretnost in potem neobladovanje kolesa, ki pa se izrazi morda skozi neko tako zadevo, kot je hitrost. Predvsem se poškodujejo sami. V zadnjih letih narašča število uporabnikov električnih skirojev. Ugotavljamo tudi pri nas povečan porast udeležbe voznikov električnih skirojev v prometnih nesrečah. Ravno tudi v času tega vikenda oziroma tega prvega praznika smo že imeli eno prometno nesrečo, hujšo prometno nesrečo, ko se je voznik takega električnega skiroja zaletel v mopedista, ki se je ostavil pred starejšo pešakinjo. No in je potem padel na to pešakinjo in je ta gospa utrpela hude poškodbe noge. Tako da vsi ti, ki so hitrejši od pešcev, so nevarni sebi in pa tudi drugim. Tako da res tu bi pozval vse gledalce televizije Celje, da ko kolesarimo, ko vozimo, katerekoli prevozno sredstvo, moramo se zavedati, da smo hitrejši, kot so pešci. In če se vozimo po peščevih površinah oziroma kjer se zdržuje pešci, prilagodimo hitrost in pa način vožnje razmeram, ki so v tistem trenutku na cesti oziroma na površini, peščevi površini. Poleg prekoračenih hitrosti so policisti ugotovili tudi nekatere druge prekrške, kot so vožnja brez izpita, uporaba mobilnih telefonov med vožnjo, pa nepripet varnostni pas in to ne samo pri odraslih, nepripeti so bili tudi otroci. V sadjarstvu Mirosan ocenjuje, da je aprilska pozeba, ko so se temperature spustile tudi do 7 stopinj pod ničlo, povzročila tudi do 80% škode na letošnjem pridelku. Omenjeno podjetje na območju Kasa skrbi za 120 hektarjev sadovnjakov, v katerih imajo večinoma posajene jablane. To je tretja močna pozeba v zadnjih 6 letih, ki kaže na veliko izgubo pridelka. Temperature so se spustile celo do -7 in v tej fazi razvoja, kot je bilo sadno drevje, je za nekatere sorte bil povsem usoden, pri nekaterih sortah pa računamo, da bi še nekaj malega lahko ostalo. In katere sorte je pozeba v sadovnjakih sadjarstva Mirosan najbolj prizadela? Najbolj prizadete so sorte Ajdaret, Jonagold, potem Fuji in še nekaj drugih manj pomembnih sort. Neki pa si pričakujemo še na sorti Gala, Zlati delišest, čeprav je tam problem, ker je bil lani poln in so potem cvetni brsti slabši in te pozeba še bolj prizadavne. Je pa oceno škode v tem trenutku še težko podati. Določeni cvetovi se še odpirajo kasneje in je neko upanje, vendar glede na to, kakšna je bila ta pozeba proti lanskemu letu, nimamo približno toliko upanja kot lani. Tako da, če bi me zdajle vprašali, računam, da je nekje 80% škode. Pozebe so v zadnjem desetletju pogostejše in povzročajo škodo predvsem v sadjarstvu. Sadjarji škodo skušajo omiliti tudi samozaščitnim ravnanjem. Oroševanje je zaenkrat edina učinkovita metoda boja proti pozebi, vendar tudi ta ima omejitve. Recimo v vetru se ne sme oroševati, ker je takrat lahko nasprotni efekt. Tudi če temperature se spustijo precej niže kot 7 stopinj Celzija, postane ta sistem tudi neučinkovit. Njihove sadne vrste so v preteklosti imele redne pridelke, pozeba pa se pojavljala mogoče enkrat ali dvakrat na 10 let, zdaj pa je to resen problem za slovensko sadjarstvo. Tudi tokrat računajo na pomoč države, ki je v preteklosti že pomagala. Pri pozebah v letu 16 in 17 so sprejeli interventne zakone in smo nekaj malega dobili sredstev, premalo v bistvu, da bi pokrili izgubo nekaj od zavarovalnice, ampak v bistvu smo imeli velike izgube. Pri nas recimo smo izgubili kar okoli 3 milijone evrov prihodkov. Pred pozebo pa se lahko učinkovito zaščitite tudi manjši, ljubiteljski sadjarji. Obstaja recimo razne metode kurjenja, obstajajo parafinske sveče, ki so efektivne,
vendar za intenzivno pridelavo so predrage, če pa nekomu doma pač pomeni neko drevo zelo veliko, pač tudi riskira nekaj, da ohrani ta pridelek. Zadostno in pravočasno uporabo parafinskih sveč lahko v domačem sadovnjaku pred pozebo zagotovo rešite kakšno sadno drevo. Nogometaši Olimpije, Kopra, Domžali in Celja so polfinalisti pokala Slovenije. Celjani so v četrtfinalu na svojem igrišču z 2-0 premagali drugoligaša Radomlje. Aktualne državne prvake na tej tekmi prvič vodil novi trener Agron Šalja. Šok terapija v celjskem klubu je očitno uspela. Agron Šalja je le dan potem, ko je prevzel vodenje celjskega prvoligaša, rumeno-modre popeljal do pokalne zmage, s čimer Celjani ostajajo v igri za uvrstitev v Evropo. Proti drugoligašu sta za celjsko zmago zadela Amadej Brecl v 85. minuti z mojstrskim volejem ter Luka Kerin v drugi minuti sodnikovega dodatka. Moram reči, da na trenutke smo delali dobre stvari, seveda na trenutke smo imeli pa tudi neke težave, ki jih bo s časoma potrebno odpraviti, ampak ne glede na vse, mislim, da smo si zaslužili zmagati. V parih trenutkih, ko smo trpeli, smo zdržali in na koncu po moje zasluženo zmagali. Dve fantje so bili v nekem slabem nizu in tako da je zelo pomembno. Zdaj Radomlje so sicer drugoligaška ekipa, ampak Radomlje so resna ekipa. Meni zgledajo zelo organizirano, tudi mislim, da imajo igralsko kvaliteto tudi poznam vodenje njihovo, strokovno vodstvo, vem, da je kvalitetno in so se tudi danes pokazali kot trd oreh in niso slučajno na vrhu druge lige. Vemo, da smo bili cel klub, ekipa v neki rezultatski slabi seriji in tale zmaga nam je, predvsem zmaga, ne zadetek, mu je zmaga zelo dobro prišla, no, prav. Ne smemo sicer delati neke euforije po tej tekmi, ampak neka nova energija se je začutila in mislim, da lahko se še na lestvici tudi marsikaj spremeni. Šalja je pred tekmo z Radomljami opravil le en trening s Celjani. Na trenutke smo določene stvari že odigravali na način, ki bi si jaz želel. Seveda to ne gre čez noč. Seveda na trenutke v tej sami organizaciji in pri branjenju in pri napadanju so neke težave, to so neki avtomatizmi, ki jih je potrebno natrenirati in to ne gre čez noč. Mi smo imeli en trening in z tega vidika sem jaz zadovoljen, da so že včeraj na treningu so že nekatere stvari se že videlo, da vejo, kaj hočemo in tudi danes se je to na trenutke videlo. Je pa zdaj iluzorno pričakovati, da bo pa to laufal kot podmazan stroj. Ne? Včeraj smo imeli nek taktičen trening, trener je povedal svoje zahteve, mi smo, mislim, da dober jih sprejeli, je pa se še seveda čas za in prostor za nadgradnjo. Novi trener se v Knežje mestu zaenkrat dobro počuti. Jaz sem se že včeraj takoj dobro počutil, ker sem prišel že na sam stadion, tudi v garderobo, veliko teh fantov poznam, veliko jih je bilo v reprezentanci z nekaterim sem tudi jaz bil selektor, tako da se je čutila pozitivna energija, no, in to je pomembno, da te fante spravimo v neko pozitivno razmišljanje, iz tega vidika je bila zato danes ta tekma zelo pomembna. V državnem prvenstvu bodo Celjani pod taktirko Šalje prvič zaigrali v soboto, ko bo v areni z dežele gostoval Maribor. V soboto nas čaka nova tekma, zdaj je seveda pomembno to danes čim več narediti za regeneracijo in seveda vse misli usmeriti na naslednjo tekmo in vse narediti za to, da bi na naslednji tekmi bili pripravljeni in sposobni upraviti delo in narediti dober rezultat. Srečanje med Celjani in Mariborčani se bo v soboto začelo ob 16:45. Jutri bo na vzhodu deloma sončno, na zahodu pa spremenljivo do pretežno oblačno. Predvsem na zahodu bodo občasne krajevne padavine, popoldne pa lahko kakšna ploha ali nevihte nastane tudi na vzhodu. Pihal bo jugozahodni veter v morju jugo.
Najnižje jutarnje temperature bodo od 8 do 12, na Primorskem do 14, najviše dnevne od 16 do 23 stopinj. Soboto kaže na spremenljivo oblačno vreme, predvsem popoldne bodo krajevne plohe in posamezne nevihte. Pihal bo jugozahodni veter. V nedeljo bo na zahodu spet več padavin, na vzhodu pa bo po večini sončno in večji del dneva še suho. Pihal bo okrepljen jugozahodnik. Tudi danes zaključujemo dogodke dneva na televiziji Celje z vremensko napovedjo. Hvala lepa za vašo pozornost, bodite z nami ponovno jutri. Do takrat pa lep pozdrav in srečno.